Jā, Ļanskos, Godbo, Mirom, Lielski, Vojšport, Čehok je. A vrieto by ste šakak najšie hrauci najedol, ne? Ļanskos šiek je nový hrauc, Botu je reprezentancom. Povedem, da se opet vručil tam nekje 2. 3. septembra. Oni končali konc meseca. Pa tu Sašo in Latko, je z njima podobna situacija kot z mano, ne. Jaz sem pač rešil, ima dva še mista, tako da je to čest njihova individualna stvar, se mora rešiti s klubom, s Viktorjem. Tako da, če pač dobro razmišljiš, vidiš, da je v bistvu zelo tanki, ne. Da je neka slika okvirna že sestavljena, da se pogovarjamo intenzivno, cele dneve, cele noči, in Janez in jaz gledamo te kasete, zbiramo informacije. Neka slika je bil narejena, tako on to pač to realizira. Eni malo čaka, pije, ne bi,